Gremo na video. Živjo punce, današnji video ima malo poseben, sicer da se zavedam, da to, kar imam na obrazu, ni tipičen tisti rose look. Je pa to zato, ker sem se v današnjem videu odločila postaviti na test bio kozmetiko. Vse, kar vidite na mojem obrazu trenutno, so njihovi izdelki. Nekateri so me zelo navdušili, nekateri so me pustili razočarano, pri nekaterih pa je bila moja reakcija samo what the fuck? Če te zanima, kakšna reakcija je bila pri kakšnem izdelku, pejdi gledati video, če pa te ne, pa vseeno naroči se, lahko boš v prihodnosti dobila nekaj, kar bo zate. Ok, punce, za začetek bom najprej rabila BU Stay Matte Makeup Base. Trenutno se mi zdi, da ne bi rabila, lih zaradi tega, ker moja koža zaradi oksigenezis terapije ni več toliko masna, ampak že je rahlo tudi sušena. Sem prekla vseeno za voljo tega testa, pravim, ker konc koncu taki primeri so včasih dobri že samo zaradi tega, ker dosti lepše pol nanaša tekoča podlaga. Ok, zdaj standardno jaz rada počakam par sekund, da se dejansko izdelek upije, kar pa lahko zaenkrat opazim, je, da je na dotik dost podoben tistem Benefitu in Professionalu. Sicer malo razrečena verzija, ker tisto, če imate, veste, da res vse pore in vse dejansko zgine. Tukaj pa se čuti tist malo silikonski občutek, ampak definitivno ni toliko moče in toliko skoncentrirana zadeva, kot Benefit of Professional. Je pa tudi von tako zelo osvežujoč, na koži pa moram priznati, da se ne občuti nekaj, kot da bi imela kaj dost gor. Ok, izdelek se mi zdi, da se je že totalno opil noter, je zelo hitro to vse skupaj šlo. Tako da jaz gre zdaj na BU Nutri Powder Foundation Long Lasting. Tega sem že kar nekajkrat uporabljala, sicer, ja, žal se ne more primerjati z mojim Vichyjevim Dermablendom 3D ali pa z Isadora Hydration nekaj, kar sem zdaj uporabljala. Je pa definitivno za vsak dan ena tekoča podlaga, kar ne iritira, ni me nekaj novih mozolčkov povzroča ali kar kolom. Odtenek 15 je še vedno nekoliko pretaman za mene, ampak če ga malo dobro zabrišeš v vratu, se mi zdi, da se da tudi s tem delati. Ker najprej sem priznam, da hotela zabrisati celota z Real Technique gobico, ker vsak dan uporabljam, potem sem se pa spomnila, da sem tudi od BU ja dobila eno gobico, tako sem hitro šla zmočiti. Sicer moram reči, da v primerjavi z mojo Real Technique ali pa s original Beauty Blender je kar dost bolj trda in sama je skoraj sigurno ne bi kupila, ker sem sprobala že kar nekaj teh čudežnih gobic, ali kakorkoli bi se reklo, in ta se mi zdi, da je malo pretrda, da bi lepo dejansko zabrisala celota. Ampak vseeno, za voljo videa, uporabljam zgolj in samo bio kozmetiko, tako da dajmo sprobati. Zdaj, kad tapkam noter s to gobico, je definitivno zelo pretrda, ker se počutim kukor, da tepe obraz skoraj še tako počasne gibe in noter malo bolj potlačen, kukor pa bi lahko z tisto Real Technique z gobico ali pa z Beauty Blenderjem bi definitivno lahko hitro tapkala, bi bilo dosti hitrejše vse skupaj narejeno. Vse opazi, da bo mogla praviti dosti več izdelka s to gobico, kukor pa bi z Real Technique, ker tam se mi zdi, da dejansko ni potrebno toliko, ker ne upije toliko izdelek, tukaj pa se že vidi, pa sem šla po obraza in upravila sem dosti več tekoče podlage, kukor jo pa pri tisti gobici. Tekoča podlaga, lahko iz prejšnje izkušnje povem, da definitivno opravi svoje delo, medtem ko ta gobica ne priporočam, res. Kar mi tudi ni lih všeč te gobice, primerjavi z Real Technique, s kar sem je navajena, da v predelu okoli nasu, naprimer, ne morem priznam, ker tam enostavno jo stisnem in pride brat, veste, tudi bolj delikatne predele. Medtem ko pri tej gobici je to res emizija visija nemogoče. Mislim, da lahko vidite oziroma občutite, da je malenko strmnejši puder in zaradi te gobice ga malo težko zabrišem. Drugo, kar je tudi, kar verjetno vidite, je, da mi je izdelek še nekaj aken pustil kar odprtih. Sicer bi ga verjetno lahko še kak sloj dva dala gor in bi se to zakrilo, to lahko povem iz izkušenj, ampak definitivno ne s tem. Imam en res ogromen mazol na sredi čela, ampak, to mi je pa super, sem ga poudarila lik zaradi tega, ker sem tudi zraven paketa, ker sem ga dobila od BU, kakor sem nekaj, sem to paket že dobila že mesec, dva nazaj, če ne še več, je bil nek spot, pencil, nekaj taza, direkt izdelek za take mazolčke, zato se jih lahko prekrije kakor nek korektorček in jaz od prvega dneva, ko sem dobila, sem se veselila, kdaj bom to sprobala. In končno je prišel ta dan. BU Cover & Clear Spot Stick, One Long Lasting Concealer, dadadadadada. Izdelek je, kakor po pričakovanju, zelene barve, kar naj bi nekako neutraliziralo rdečico okoli mazolja. Zdaj, kaka je tekstura? Kremna se mi zdi, to zna biti zelo dobro in hkrati zelo slabo. Kar pomeni, da če je kremna, super, dobro, prekrilo, lepo se bo nanašalo.
Kar pa zna biti minus je, da polka bom šla čez tekočo podlago, kar v tem primeru bom šla s tisto res grobo gobico, zna zabrisati stran ta izdelek oziroma ga potegnem sabo. Sicer je majhna šansa, da se to zgodilo, ampak obstaja šansa, tako da mogla biti res pazljiva. Prosim, ja vem, da bolj popunite brvi, pač čakaj Kristino, da je spet namignem, ne, se hecam. Drugač pa ja, če še niste pogledali, pejte pogledati na moj blog, objavo Lash Lift, imate tudi popust za privihanje trepalnic in urejanje brvi sem vam zrihtala, pejte pogledati, če še niste. Če ne vidite, pa samo tapkam gor, ne dejansko zabrišem, ker se vidim, kar zabrišem, da grem tudi po mazolju in ga spet pokažem. To bom pa s vami spremljala. Vidite, da je res narahlo, probam pritiskati noter. Ampak po pričakovanju se je zopet prikazal, ne? Gotovila sem, da mi manjkata dve stvari. Stvari, kaj jih jaz definitivno potrebujem, če hočem svoj nek everyday make-up narediti. Prva, korektor za podočnjake in druga, izdelek za obrvi. Najprej bom uporabila od BU Color Biggie 332 Long Lasting eno tako senčilo v svinčniku. Če tega še ne poznate, zna biti zelo praktična zadeva, zna biti pa tudi malo delikatna, ker so ekstremno pigmentirane ponavadi te zadeve. Je pa fajn, ker se res lahko zelo malo uporabi. Lahko uporabljate kukar neko črtalo in potem zabrišete samo s čopičem. Tako zna narediti res dober efekt. Jaz po mojem bom danes lih to naredila delno, kukar črtalo, malo bom zategla gor in potem s čopičem samo smudge out, nekako je. Nekako je bilo slovenščini smudge out, ta beseda. Kukar se rekam samo na prvi polovici in potem bom malo gor dala. Nimam tudi nobenega primerja, na nek sem šla samo malenko s tekočo podlago prej čas. Upam, da lahko tudi vi vidite, da je res sijoča, taka krom barva. Tako bi bila tudi za celo veko po mojem uredu, ampak priznam, da kadar sem jo videla tako, mi ni delovala lih tanka krom, tako sem se odločila samo na zunanji del jo dati. Drugač pa zelo lepa barva, moram priznati. Taka tudi rahlo vijoliča se preliva, kar se mi zdi, da za rjave oči, kakor imam tudi jaz, bo zelo lep efekt naredila. Tako da ja, zdaj pa grem z čopičem vse to zabrisati. Ok, zabriše se zelo lepo. Ampak še vedno ostane dovolj pigmentirano. Kar se mi zdi, da problem pri teh svinčnikih je, ali se ne zabriše lepo, ali pa ne ostane pigmentirano. Bi pa ta barva, se mi zdi, prej kadar je bila še bolj močna, da je res potegljala tisto violo ven, violično tenek oziroma violično podlago. Zdaj, kadar jo zabrisujem, pa se mi zdi, da bi bila super tudi za modre oči, ker ima tudi tak zelo lep modr podton. Torej ja, je pa res močno zabrisujem. In je pa kar sijoča, vidim, da... Ok, odtenek, ta odtenek je 332 mat. To ni mat, to je definitivno krom efekt. Ampak ok, odtenek je definitivno in za rjave oči bi ga priporočala in za modre, zato ker na rjavih deluje malo bolj vijolično. Še posebej, če bi ga malo več dala, se mi zdi, na modri je bilo pa super, ker ima tudi tak modr del, kar bi tisto še bolj poudarilo. Še malo ga bom dodala res tukaj na koncu. Tako malo bolj intenzivno s obeh strani. Zabrišem. Zabrisujem pa na vzgor, če vi ste videli, zato ker meni je bolj všeč ta efekt. Malo bolj odprtih oči, ker imam zelo zaprte, če ne vidite. Kukor pa na ven, zato ker se mi zdi, ja imam že kar dolge oči, nijam pa toliko odprtih. Zdaj dobila sem tudi kar dva eyelinerja in sicer ta, ki predvidevam, da je, ja, malo bolj tak debel. Bilo zanimivo je to, da je pod kotom ta čopič. Zna biti ali plus ali minus, to po eni strani plus, zato ker je lažje se kontrolirati, ker imamo že ta, to pod kotom in vse to. Zna biti pa težje, ker je kar široka zadeva. Tako dobila sem tega. Dobila sem pa tudi BU Liquid Fine Liner No. 1 oziroma 01 Long Lasting. Takega, ki pa predvidevam, da je dost bolj tanek. Tako je. Jaz sicer, tiste, ki me poznate v življenju tudi, verjetno veste, da je sem obupna z lineri. Mi je pa vseeno dosti lažje delati s tankimi, kakor pa z debelimi. Torej gremo najprej s tanki. Ok, definitivno zelo enostaven za kontroliranje. Sicer ni tako intenzivna barva, oziroma bi verjetno bila, če bi samo liner uporabljala, če ne bi že pretem tistega senčila. Je pa definitivno zelo enostaven za uporabo, zaradi tega, ker ta konica
je dejansko zelo trda, se ne uvija, kot se pri kakih bolj cenovno dostopnih izdelkih ponavadi. Tako da je definitivno enostaven za kontrolo. To, ko je zdaj narejeno, recimo sta tanki, bi na hitrico povedala, zelo enostaven in priročen za nanos, stabilen izdelek, kar verjemte, jaz nisem človek za te črtala, sploh sem antičrtala, črtala in trepalnica na naša, to sta dve stvari, ki mi ne gresta in po moje nikoli ne bom osvojila tega. Je pa tudi minus, ni pigmentiran oziroma bi si želela dosti bolj tekočega. Zdaj, sicer sem lahko tudi jaz za to kriva, ker sem ga imela v škatli, pa je tako ležal, da če bi ga pustila ali pa stresla prvo malo, da gre malo izdelka noter, da bi bil rezultat boljši. Ampak so far pač neki mixed občutki. Bom pravila ga zdaj še malo tako držati in bom na koncu še malo pravila popraviti z njim. Levo oko in debel. Držva pesti. Wow. Ok, tukaj je pa lih kontra zadeva. Beauty blogger. Ok, pri ta debelem sem se pa srečala s totalno drugim problemom. Kakor sem tu rekla, da ni dovolj pigmentiran, je pa zelo enostaven za nanos. Tukaj ekstremno pigmentiran, zelo tekoč, ne toliko enostaven za nanos. Sicer moram priznati, da sta debelejšim, torej z BU Statement Eyeliner 1, v tem Q1 predvidevam, je bilo dosti lažje narediti to zunanje privihat, je pa ta bil dosti bolj natančen in jaz gleda to, da ne maram, da imam nekoliko debelo črto. Tukaj se nisem upala, sem šla samo nekje do četrt mogoče in bom zdaj s tanjšim nadaljevala, zato ker mi res ni bil všeč ta efekt, tako da. Če je tekoči eyeliner nekaj, kar bi te pritegljeno, se mi zdi najboljše, kar lahko narediš je kombinacija obeh dveh. Ta za zunani del je za nekje do polovice, ker je res zelo enostavno in vidi enakomerno linijo. Ta bi definitivno za noter, tako da ni toliko debelo že v začetku, da ti zapre oko, ampak da lahko počasi bolj odebeliš črto. Ok, zdaj, ker smo toliko časa porabili z linerje in gremo na maskaro. Mislim, da je to že moja druga ali tretja bio maskara, zato ker je kar cenovno dostopna in za to ceno se jaz plačam zdaj, če ne drugega, zato lahko druge čopiče pomočiš noter in imaš maskaro s čopičem od kakve druge. Bestseller piše, da je ta maskara. Zgleda zelo obetavno, tako da gremo nanašati. Sicer ste najverjetneje videli, da sem zelo pazljiva z maskaro, pa zadnji čas se res bojim dati gor zaradi tega, ker se mi je super na zgornji del prime zaradi lash lifta. Ampak drugače pa wow. Mislim, da je to res en tak wow efekt, sicer na spodnje, jaz ne maram, da je to. Imam spodnje trepalnice kar precej dolge, se mi zdi daljše, kakor pa standardno. In imam ponavadi pol vse zabrisano, ampak mislim, da en minimalen sloj, res ste videli, koliko malo sem dala, ker tudi pred kamero priznam, da ne znam tako dobro posneti oziroma si nanašati. Vidite, kakva razlika, tako da jaz grem zdaj še levo oko, pred ogledalo narediti. Ok, jaz sem nazaj, tako nekako so zdaj odprte oči, se mi zdi, da so dejansko vidijo so zelo. Sicer se je tudi to zgodilo, zato ker sem bila pozorna bolj, kako snemam, tako da je že malo mazna maskara. Se mi zdi, od maskarka sem jih v zadnjem času preizkusila, kar sem jih ogromno, lih zaradi tega, ker zdaj imam nove trepalnice in se še navajam, kako na tako dolžino in na tako odprt pogled, kaj uporabljati in to. Se mi zdi, da je ta najboljša, kar sem jih v zadnjem času preizkusila. Zaenkrat od izdelkov, ko sem jih poporabila od BU, se mi zdi, da bi to najbolj priporočala in definitivno vidim, zakaj je bestseller. Oči recimo, da so narejene, malo me jezi, ker nijem nomega izdelka za obrvi in da bom mogli pač te imeti. Drugo, kar me jezi, je, da zaradi gobice puder definitivno ni dovolj prekriven. Taka bi se definitivno še kaj uporabila. Lahko pa zagotovim, da za day-to-day basis, če uporabljate kako drugo gobico, kot jaz naprimer tisto od Real Techniques, ali pa če si nanašate izdelek z rokami, je dovolj prekrivno za vsak dan je uporabo. Se tudi vidi razlika v tonu, se mi zdi, da je očitno še na kameri dosti bolj ko uživa. Tako da vam lahko rečem, da uživo se ne toliko vidi in bi lahko šla zvajte taka kamera, pa žal, ker je toliko bolj občutljiva na vsako spremembo v svetlobi, se tudi to opazi. Tako da ja, gremo na lička. Za lička bom uporabila od BU Multicolor Powder Blush v odtenku 50. Zgleda zelo lepo, zraven je ogledalce in tudi tak majhen čopiček se dobi zraven. Sicer jaz te čopiče, ko ponavadi pride zraven, ne uporabljam zaradi tega, ker so mi dosti preveč sintetični in ne zagrabijo dobro barve, preveč je zagrabijo, plus kako majhen je. Torej jaz, če ste zdaj slišali nekaj ozadje, moja mucka se pač igra z neko škatlo, kaj je najdla. Imam pa tudi še eno tako rdečilo, ki ga bom podarila, eni izmed vas.
Tako da mogoče se že v tem videu ali pa naslednjem spomnim, kako, kaj bi to naredila. Tako da spremljite moje videe, če hočete dobiti to paletko. Bom pa zdaj povedala svoje mnenje, ker je first impression, ne? Jej, zelo pigmentirana je. Nisem pričakovala toliko. Ok, pa gremo. Mislim, da zdaj, ko sem vas pobližala, lahko tudi dejansko vidite, kako težko je bilo zaradi gobice pristo take kotičke z tekočo podlago in zaradi tega, ker nijem nobenega korektorja na noč, kako se mi dejansko še vedno vidijo podočnjaki kljub tekoči podlagi, ki se je uporabljala. Zaradi čilo pa definitivno lahko zatrdim, da je zelo pigmentirano. Mislim, da se to tudi lahko vidi na samem posnetku. Ok, rdečilo je definitivno še preveč pigmentirano, mislim, da se tudi na video lahko to vidi. Ampak, jaz to definitivno ne bi štela v minus podjetju, kvečemu en velik plus. Ker imamo ogromno rdečilo, ogromno podjetij, kar ga moraš pol ure drgan, da sprav dobiške barve. Tukaj pa se mi zdi, da color payoff se res zelo vidi. Sicer zdaj vem, da bo malo smešno zgledala, ker imam skoraj vijolične oči, roza lička in uporabljam pa tudi vijolično ali... Kar sem pa še prej pozabila meniti je, da izdelek, ki po moje pride takim, kakor sem jaz še kako prav, je tudi Biu SOS Eyeliner Corrector Stick. Sicer zdaj se mi zdi, da za svoje standarde sem še dokaj ok nanesla ta eyeliner. Bom pa vseeno sprobala, ker zakaj pa ne. Me pa zanima, kako da zadeva deluje, ker če dejansko deluje, bom jaz hvaležna do konca življenja temu podjetju, ker sem jaz oseba, kar ne zna nanašati eyeliner. Tako nekako zgleda, gremo pogledati, kaj naredi. Ok, so far, kar lahko povem je, da je zadevica definitivno ja, zabriše stran eyeliner, ampak je pa zelo boleča. Ta zadeva je tako groba, da če ne vidite, rdeče mi je postalo vse okoli, toliko boleča, tako da nje, mixed feelings. Po eni strani ja, če se ti ful mudi, seveda boš prinesla tudi bolečino, a ne samo, da se čim prej popravi, da ne rabiš celega eyeloka še dajat gor. Po drugi strani pa jaz bi si rajše vzela 5 minut prej, bi začela z make-upom, 10, in si prešparala tako bolečino, ker bi ju priporočal, da naredite te čopiče malo bolj, da se lahko uvijejo, ali pa da jih s tem tekočino ali karkoli je noter, kar odstranja eyeliner, predvidevam, da kakšna micelarna vodica ali pa kaj podobnega, da malo bolj napije se ta čopič, tako da je malo več daste noter, ali pa res malo bolj nežen čopič. Je pa definitivno odstranil napake, še tukaj sem videla, da se je malo maskare dol zabrislo, kukor se nekaj vam predolge trepalnice, in sem pravila še to odstraniti in je odstranilo. Tako da, deluje ja, izkušnja pa ni lik toliko prijetna. Zdaj smo prišli do za mene najtežje odločitve. Bio izdelki za ustnice so nekaj, kar sem jih sprobala prva stvar in kar so mene odušli, če niste videli, sem že večkrat pohvalila. To šminko. Zelo tako jesenski odtenek izgleda nekako tako. Če pa dodate še več barve, pa je divje dobra barva. Gre se pa za tenek 167, res, kukor se je kar zelo lepo tenek, uživa je nekako tako. Ampak ja, sem prišla do zelo težke odločitve, zato ker imam toliko izdelkov v roki od Biu in ne vem kaj praviti. Zdaj se mi zdi, glede na to, da sem šminko že uporabila tu, da ste videli pigmentiranost, bom uporabila še tenek 182, ki izgleda tako, vidite kako pigmentirano je. Torej, to sta ena nude in ena taka bolj vijolična. Zna biti, da bom tudi eno od vijoličnih dodala v tisti nagradni igri. Bom za voljo tega videa uporabila Ali Biu Color Biggies 410 for Lips and More. To. Ali pa Biu Cashmere Lip Color Matte, ki pa definitivno zgleda bolj odtenek, ka bi sama gravitirala že normalno proti njemu. Torej, kaj pa če uporabim oboje? Ok, bom oboje. Torej, najprej grem z tem. Čeftalom, svinčnikom, kakor bi temu rekla. Grem najprej s tem. Ok, na digitalcu oziroma kameri definitivno zgleda bolj škoživo. Sicer mislim, da je v tem posnetku bolj kot kadarkoli razvidno, zakaj ta euforija, kol Biu izdelkov za ustica, ker res vidite, kako pigmentirano. In tudi sam bila navdušena, ampak mogoče zaradi tega, kar imam na ličkih trenutno, ali pa zaradi celotnega izgleda, mi ta barva ne deluje lih za me. Dost preveč kričeča je. Je pa definitivno sama formula, kakor lahko same vidite, ekstremno pigmentirana. Malenkost preveč izsuši ustnice, to občutim, tako da verjetno bi po kaki urci uporabe mi ne bi bilo več toliko všeč.
Ampak so far, taka pigmentiranost po moje tudi zelo dolgo obstane na ustnicah. Ok, če jaz pa bom šla z BU Cashmere Lip Color Matte, sicer matna mat, ne vem kako lih deluje in bi bilo vredno še boljše, če bi uporabila kaj bolj sijočega zdaj često, ampak vseeno, dejmo probat. Ok, to je že malo bolj moj tank. Podoben prejšnjem, ampak malenkost bolj temen in globok, ne vem kako bi drugače se izrazila. Ok, tako zdaj izgleda, moram reči, da mi je sestava tega tekočega izdelka stokrat boljša, kot pa tega svinčnika. Zaradi tega, ker ta se mi zdi preveč izsešuje ustnice, medtem ko se to pri tem ne zgodi. Mi je pa po sestavi ta zelo podobna tistemu od Essence med izdelkih tekočih, tudi vonj je skoraj identičen tistim izdelkom. Pa kakor celota sem kar navdušena nad njimi. Sicer se zavedam, da ta zdaj izgled ne deluje lih toliko privlačnost, ker so in močne oči in močna usta. Zdaj še da vam pokažem ta dva odtenka. Ta je torej v odtenku 410 med. Tako izgleda. In še BU Cashmere Lip Color Matte v odtenku 92. Pa izgleda tako. Zdaj sem se spomnila, kjer mu mi je podoben ta. Podoben mi je od Bourjois, tisti, kaj ne bolj poznam, ko sem ga že stokrat omenjala. Nudist, ne, ni nudist, nekaj tazga. Pač, podoben je torej in po tenku in po teksturi Bourjois tem mat glosom. Ok, to je torej celoten izgled. Zvedam se, da vredno ne deluje lih nekaj kako privlačno. Kar bi pohvalila, kar bi rekla, da ni dobro, je definitivno izogibajte se gobice. Lahko, da sem se jaz razvadila, zaradi tega, ker zadnje, ne vem, dve leti pa pol, tri, uporabljam samo beauty blenderčke ali pa od Real Techniques, kar so ekstremno meke. To je Real Techniques. Skoraj inače ne pritiskam, pa se ubija brez problema. To je BU. Moram konkretno stisniti za enak efekt, ker tukaj ko mi nekaj stisnem. Tukaj pa moram kar konkretno se dejansko bije. Torej moja prva stvar, kar bi rekla, izogibajte se, je definitivno gobice. Rajše investirajte, ne vem, 5-6 evrov je od Real Techniques ali pa vem, da je od Beauty Blender je 16 evrov, kar je malo več, je pa definitivno vreden vsega centa. To je super dupe od Real Techniques, pač imajo res za 10 evrov manj, imajo tako kot Beauty Blender, skoraj identičen. Izogibajte se pa gobici. Naslednji kar trije izdelki, ki imam žal take bolj mixed feelings glede njih, pa so definitivno naslednji. Bom šla kar po vrsti, kakor sem jih uporabljala. Torej ja, ena teh izdelkov se mi zdi, ni napačena, ampak bom pač mogla videti, če le tekom dneva, kako so vnesel zdaj, pa lahko samo rečem, da ja, je dobra podlaga, malo lepše je naneslo vse skupaj in je, če hočete, tist en dodatni korak, ki je to naredilo, ne moram vam pa zdaj takoj povedati, če se mi zdi v redu, če se mi zdi vredna kupa ali ne. Lahko pa vam, če vas to interesira, napišem spodaj v komentarjih, kako se je zdržala tekom dneva ali pa na mojemu Snapchatu, Instagramu, kjerkoli pač vprašate, vam z veseljem povem, kako bo tekom dneva. In sicer BU Prime and Mattify. Torej ta primerček. Sicer veste, da jaz obožujem od Benefita Professional, kar je moj najljubši primer od zmeri bil. In to mi deluje kot neka razrečena verzija tistega, ampak res žal trenutno ne moram povedati, če bi priporočala ne bi, ker pač nisem videla, kako se obdrža obrazov čez celoten dan. Še en takih izdelkov, kar ne vem, ali bi mu rekla, da je love or hate, je definitivno to. SOS Eyeliner Corrector Stick. Zelo dobra ideja, zelo mi jo všeč, nekdo, ki totalno ne zna za eyelinerje, kot sem jaz tudi, mu to definitivno lahko reši življenje, kadar si daje gor make-up pa se mudi, ampak definitivno je zelo groba zadeva, kakor da bi se s flomastrom gor probud zdrgant. Tako da, ja in ne. In tretja zadeva, kar imam tudi take mixed feelings, pa je definitivno to. Gre pa se torej za BU Color Biggie for Lips and More. Super ideja, spet barva sicer ni lih nekoliko za mene, zelo pigmentirana zadeva. Tudi lepo se je nanašala, zagotavljala zelo enakomeren na nos, zelo natančen na nos, kar je za razliko od tistega, kar sem na koncu uporabila, če ste videla, sem šla malo čez. Kar pa me moti je pa, da sem opazila že zdaj, da se je malo zasidrala v gube ustnic, kar pomeni, da po parih urah nošenja bi najverjetne ali se začela luščiti,
ali bi zelo grdo in izsušeno delovalo. Torej, mogoče bi uporabljal, če bi predtem imela res dosti kakega balzama spodaj, ali pa bi pač raje preskočila to. Zdaj pa pridem na izdelke, ki me definitivno res navdušujejo, tako da ne bom končala na tako negativnem tonu. Prvi od teh bi lahko rekla kar skupina njihovih izdelkov, in sicer izdelki za ustnice. Še natančneje njihove šminkice. Imam jih še, tukaj imam samo dve, tam pred sabo imam eno, v sobi imam ene tri. Njihove šminke so definitivno zelo pigmentirane, ne z nekaj osušijo ust in cel ničesar, cel niso tako obstojne, kot kar ne vem, kakaj od Catrice, tiste Ultimate Stay, ampak definitivno za tak denar, kakor so vredne nakupa. Tretja stvar, oziroma v isti kategoriji stvar, ki me je tudi navdušila, je definitivno ta Bio Cashmere Lip Color Matte. Primerjala sem ga z Bourjois izdelki, z tistim od Essence Matte Glossy. Res super izdelek, se mi zdi, da se tudi vidi, kaka močna pigmentiranost. Vse res, da sem ga dala čez tisto, ampak je ta temnejši, tako sem lahko dejansko sproti videla, koliko je pigmentiran. Še en izdelek, ki me je definitivno prepričal in kar lahko enostavno vidim, zakaj je bestseller, je njihova maskara. Gre se torej za BU Beauty Queen Volume Mascara v odtenku 10. Zelo lepa, zelo lepo se nanaša, poskrbi tako za volumen kot za dolžino. Tudi embalaža sama, čeprav sem jo že rahlo uničila, je definitivno super. Vredna svojega denarja in nekaj, kar bom od zdaj naprej po moje stalo kupovala. Me je navdušila, priznam, v tem videu nisem pričakovala nobenega wow, aha momenta, ker sem nekaj izdelkov se že igrala z njimi ali s to znamko, tako da približno sem že vedela, kaj pričakovati. Je pa ta izdelek definitivno me več kot navdušil. Tri izdelke imam še, in sicer prvi, BU Nutri Powder Foundation Long Lasting. Sicer tukaj v tem videu ga niste mogli lih nekoliko dobro spoznati zaradi tiste gobice, se mi zdi. Lahko pa iz svojih izkušenj vam povem, da je za tak day-to-day bazo to več kot dobra tekoča podlaga, zakrije ne vem koliko ni nek viši Derma Blend 3D, ampak bi ga pa lahko primerjala s kakim Bourjoisom ali pa kaj tazga, kar prekrije dovolj. Za tako neko vsakdanje uporabo definitivno dovolj in cena pa se mi zdi je dokaj normalna. Tako z neko navadno uporabo je bila. Izdelek pa ga nisem uporabila pred kamero, sem ga pa uporabila, ko vidite, kaj je še odprt. Je pa njihova pincet, ki ima na eni strani take ščetine, kot bi se mu rekla, da dejansko lahko vsako dlako posebej počešeš. Sicer ne toliko dobro, kot bi me Kristina naredila najverjetne. Ampak še ena zadeva, ki si zasluži en thumbs up. Za konec nekaj najboljšega, ne, pa izdelek, kar ga boste tudi ena izmed vas lahko dobila v nagradni igri. In sicer BU Multicolor Powder Blush v odtenku 50, zelo lušna paletka, so tudi trije različni odtenki noter, tako da dejansko se lahko, če imate, ne vem, bolj violično, bi lahko malo več te uporabila, tukaj je malo bolj taka peach barva, zelo pigmentiran, kar ste lahko videli že v videu, da sem natala skor klovn na koncu, kar nisem pričakovala tak pigmentiranosti. In mi je všeč tudi to, da je zravno gledalce, tako da ima tako torbici in tudi sam packaging oziroma samo pakiranje je zelo tako slik, zelo ni preveč kričeče, ni preveč divje. Če si punca za blush, ti definitivno priporočam, da pedi pogledat kozmetiko BU, ker mene je kar prepričala. Ja, zdaj pa končno konec tega dolgega videa, upam, da mi je bil všeč, sem se malo bolj potrudila, sem ga probala narediti malo bolj dinamičnega. Kot celota BU kozmetiko bi rekla, da od 1 do 5 dam eno 3,5, 4 tam nekje, zato ker je cenovno dostopna, izdelki za ustnice so me večkrat prepričali, maskara, moja nova Holy Grail bo to po moja maskara, tako da ja, definitivno izdelki in kozmetika, kar bi vam priporočala, da pejte jo pogledat. Če imate še vi kako priporočilo te kozmetike, nekaj, kar bi mogla sprobati, prosim, napišite mi to v komentarjih. Če imate še kakšno drugo linijo, naprimer Makeup Revolution, Catrice, tazga, lahko tudi kako bolj high-end, če bi rada, da spregovorim in prikažem tisto kozmetiko v taki luči, mi to tudi zapišite spodaj. Sem že razmišljala, bi na tak stil naredila tudi Yves Saint Laurent, kar je bila moja obsesija. In pa, kakor sem rekla Makeup Revolution, ker Makeup Revolution imam pa že toliko izdelkov, zdaj, ko sem pospravila, sem videla, da ne vem več, kam bi jih dajala. Torej, to bo za ta video vse, upam, da vam je bil video všeč, če vam je bil, dejte mi en všeč, ne se pozabite subscribe, tako ne zamudite naslednjega, magari če v naslednji video tisti, kakor sem nekaj nekaj Revolution ali pa kaj tazga. Pripravljam za vas tudi What's in my bag video in pa
kakšen make-up look, da bi ustvarila izgled, kar ga imam za skoraj vsak dan v svojih vlogih. To je res bilo ogromno zanimanja in priznam, da razmišljam o tem. Sam sem hotela prvo narediti tako neko oceno, da vidim, kako bi vam bilo to všeč. Ampak jaz sem pa res že nehala blebetati, če ti je bil video všeč, daj mi en, všeč mi je. Ne se pozabiti naročiti na kanal, tako da ne zamudiš naslednjega in se vidimo drugič. Čau, čau!